Če je prvi dan priprav trener Marko Nikolić še nekoliko varčeval z močmi svojih varovancev, je drugi dan od nogometašev že zahteval vso delovno vnemo. Jutrni trening je bil posvečen iskanju idealne postavitve ob izvajanju kotov. Drugi del ekipe pa je vadil hiter prehod žoge iz sredine v napad ter zaključevanje akcij. Danes so pod polno obremenitvijo vadili vsi nogometaši, z izjemo Vobeja, ki trenira po posebnem programu. Sončno popovdne je prineslo tekmo med Zmaji in madžarskim nižjeligašem Budafokom. Zeleno-beli so vsekakor veljali za velike favorite srečanja. In že v 11. minuti se je madžarska mreža prvi zatresla. Po podaji Lekeja je bil na pravem mestu Ezekiel Henti. Kljub številni priložnosti Olimpije smo naslednji zadetek Zmajev čakali do 40. minute, ko je bil po kotu Kapuna natančen Dejan Kelhar. Dopoldanski trening postavljanja v prekinitvah je bil očitno uspešen. Po naslednjem kotu so zeleno-beli povedli s 3:0, ker drugič je bil na pravem mestu Henti. Kmalu po začetku drugega dela se je med strelce opisal tudi Blessing Eleke, ki je izkoristil luknjo obrambi Madžarov. V zadnjem delu srečanja, ko so travnato zelenico v Novigradu že osvetljevali reflektori, sta visoko zmago Olimpije potrdila še mlada upa ljubljanskega prvoligaša Jakob Novak in Semin Omerović. Svoj pogled na tretji dan priprav je razkril nepogrešljiv člen zvezne vrste Zmajev Miha Zajc. Ja, drugi dan priprav, zjutraj smo imeli trening, pripravili smo se taktično, imeli prekinitve igre, popoldan pa tekma. Tekma mislim, da ni bila preveč zahtevna, primeren nasprotnik za prvo tekmo na pripravah. Odpravili smo za odliko, tudi nekatere stvari, ki smo jih probali zjutraj na treningu, smo uporabili na tekmi, tako da mislim, da uspešno opravljen drugi dan. Mislim, da je super, da smo prišli sam v Novigrad med priprave, tudi za team building in za vse igralce, da se še bolj povežemo. Več časa bomo skupaj, bolj se bomo spoznali, bomo lahko bili uigrani. Pogoji so zaenkrat v redu, igrišče dobro, hotel prav tako, tako da upam, da bomo tako nadaljevali. Mislim, da je super, da letos ni nekaj zelo veliko novih igralcev, ampak da so prišli trije pravi na vsaki poziciji, kjer smo potrebovali. Mislim, da so se dobro vklopili v ekipo in bomo videli, kako bomo sodelovali na igrišču.